Lep pozdrav vsem skupaj, Jure Malčec je moje ime, sem z vami vsak ponedeljek. Tole bomo še enkrat tele uvodne besede ponovili, ker je bilo nekaj težave s snemanjem. Kot vemo, pač vedno se posnetek postavi tudi na YouTube kanal, ki se ga bomo kasneje še enkrat pogledali. Lahko pa tudi zdaj. Se pravi, pač Miraja Marke Calo, kjer si lahko potem po časem posnetku pogledate moje trgovalne ideje. Zdaj sam seminar je izključno informativne narave, namenjen izobraževanju, tako da pač vsaka odločitev o trgovanju mora biti izključno vaša. Na YouTube kanalu si lahko tudi pogledate spremembe ESMA, ki so prišle v veljavo v tem mesecu, kako vplivajo na trgovanje, kakšne so opcije, če želite še vedno več tvegati, kakor je priporočljivo, ker ESMA novo pravilo ni slabo za vas, ampak je dobro, sploh dolgoročno, ker vas omejuje pred prevelikimi tveganji na tržišču. Se pravi pač, da ne odpirate pač prevelikih pozicij. Saj veste, ljudje delamo neumnosti in zdaj, če je neka blokada, da nas to ovira, kakorkoli nam ni to všeč ali je to še vedno pač prednost za nas. Tako da to je pač ena izmed zelo dobrih stvari, ki se je zgodila na finančnem področju. Zakaj manj bo tako imenovanih igralcev na srečo, gamblerjev, ampak več profesionalnih trgovcev? To je pa tisto, kar želimo, pač, da se izboljša uspeh vseh trgovcev. Za samo trgovanje pomeni, da poznamo novice, se pravi na naši spletni strani Miraja Markec, Forex koledar in tule imate en kup novic, ki se bojo zgodili v tem tednu. Pomembnejše so objavljene s tremi rdečimi pikami, recimo obrestna mera 1,5 obstaja enako. Tukaj ni pričakovati spremembe, zdaj če bi recimo skočili to na 2, to bi pa lahko pomenili veliko spremembo na tržišču. To je vedno fajn, da preverite, katere so tiste novice in jih primerjate z trgovalni pari, ki bi jih pač radi trgovali. Sam trgujem price actionu, to je pač strategija nekako, ki sem si jo sam zamislil, sam se testiral in jo tudi pač uporabljam. Če želite, lahko tudi vi, meni zelo dobro deluje sama strategija, tako da mogoče bo tudi komu od vas, ampak dejstvo je, da pri vsaki strategiji, ki jo imate, je fajn, da jo testirate, da jo preverite in če ustreza vašemu načinu trgovanja. To mislim predvsem, ne vem, ta trenutek so sedem za računalnik in bi rad videl nek trade, mogoče ta strategija mi to ne bo prinesla. Če bom pa bolj dolgoročno gledal, bom povedal, da mi pač prinaša zelo, zelo velik uspeh. Tako da morate malo tudi razmišljati o teh stvareh. Morate vedeti, da odprete nalog, da zaprete, pač pa tudi koliko tvegate. To so tiste glavne točke, ki so pač med najpomembnejšimi pri trgovanju. Zdaj, če nimate vseh treh odgovorov, potem enostavno se ne splača trgovati. Trguje se na vseh valutnih parih, na indeksih, delnicah, pač praktično posod. Procent do 2 je priporočljivo tvegati, to je tisto, kar sem rekel, da ESMA omogoča, da ne odpiram prevelikih pozicij, kar nas zaščiti pred samim sabo, ker pač največkrat ljudje sami delamo neumnosti. Zdaj, v katerih trendih se trguje, praktično v vseh naraščajočih, padajočih in stranskih, tako da tukaj ni nekih omejitev. Pomembno je, da prepoznate pač, kateri trend se dogaja. Naraščajoči, višje dna, višji vrhovi, to pomeni, da v tem trenutku bom trgoval samo buy pozicija. Ko bo enkrat prebita ta linija, tukaj imamo breakout, potem že začel iskati, če je to short, oziroma negativen trend, kako ga prepoznam, če je to vrh, dno, vrh, dno, se pravi, potem pravno obratno, recimo takole, vrh, dno, vrh, dno, vrh, dno. To so pač padajoči in en izmed najtežjih, mogoče, če tako rečem, je tako imenovani flat trend, ravni, stranski. Zakaj? Ker pač veliko teh dotikov
in je zelo dober, da ga resnično prepoznamo. No. Začetek bi priporočal uptrend in downtrend, pa potem, ko je nekaj v trendu, se trguje, če pač ni, pa enostavno ne. Ne. Flat pa mogoče kar spuste. Zdaj, tudi imamo tudi pač, vi imate lahko eno daljši časovni okvir, pa potem tudi znotraj teh so vedno tudi manjši ti okviri. Ne. Tako da pač je veliko teh različnih načinov trgovanja in kako vi zaznate trga in njegovo premikanje. Ne. Tako da tukaj je predvsem treba veliko vaje, potrpežljivosti in potem se marsikaj da narediti. Ne. Zdaj, 10-20% na leto, da naredite, ne vem, z samostojnim trgovanjem, ni praktično noben problem. Problem je, če je to dovolj za vas. Ne. Ampak če pa gledamo realno, da v banki dobim procent 2 ali pa mogoče skladi 5%, če je zelo dobro, mogoče kakšno leto 10, če pozabim na vso provizijo vse skupaj, je dejansko pač tisto, kar je zelo ugodno za nas, potem ravno pač trgovanje na delniških trgih. In pač, ne vem, indeksih, pač pri samostojnem trgovanju. No. Tri vrste vzorcev imamo, ne pač na takole, vidite. Vedno iščemo neke vrste trikotnikov in potem pač iščemo preboje, to nadaljevanje, preboj, nazaj, karkoli. No. Takole izgleda tudi sama teorija, ne, se pravi, vedno mora biti stop loss, če ni stop lossa, pa enostavno preveč tvegamo. Tako da imamo tole kar nekaj teh različnih primerov. Primer, zdaj grafi so lahko različne barve, sploh ne igra nobene vloge, ne. Pač pomembno je, da vidimo na H4, a ne, pač padajoči trend, potem bomo tudi na 30 minutah, a ne, kjer trgujemo, pač iskali short, a ne. Padajoči trend vidimo, pomembno, da vidimo vrh, dno, vrh, dno, pač da vsaj trikrat se odbijejo te linije, ki smo si narisali, a ne, in potem pač pomeni, da ko gre četrtič čez to linijo, a ne, je to velika verjetnost, da je to znak za vstop. Potem gledamo še svečko, pomembno je, da svečka prebije to linijo konkretno in par pipov na tem ali pri naslednji svečki odpiramo trade. Zdaj lahko smo z računalnikom ali stavimo tako imenovano naročilo v čakanju in to je to. Zdaj lahko se dodate 33, 55, pač moving average, ki jih imate tu spodaj, ki vam vizualno lažje pač predstavi pač ta trend. A ne. Je pa Zdaj so to se tudi samo vidi na grafu, no, ampak včasih komu pač pomaga, če je tudi grafično še kaj dodatno narisano. Pa gremo kar na grafe, kaj bo kaj na našem dnevu. Tisti, ki ne poznate MetaTrader, to je osnoven pogled, tu spodaj imate pač podatke o računu, novic, je tule tudi en kup, tako da imaš potem možnost, ne vem, nakupa nekih signalov, podobne stvari, jaz te stvari ne verjamem, pač vsak posameznik pa naj se odloči, če želi sam testirati kaj takega. V osnovi, kot sem rekel, ne, pred za mene je bistvo, da na 4-urnem ali pa lahko tudi na dnevnem prepoznam, kateri trend se dogaja. Ne. Zdaj imamo par euro-dolar in vidimo. Ne. No vrh, no vrh, pač mal flat, a ne, ampak vidimo pa, da vrhovi so vedno nižje. Ne. In povezava nagaja. Upamo, da bo mal nagaja. Se pravi, čujem nekaj tehnične. Aha. Ok, mislim, da bo. Zdaj, enostavno lahko na tem grafu že narišem pač prvo trend. Neko linijo tu spodaj. Linije vedno lahko povečamo, širino, ne vem, zamenjamo barvo, pač zaradi tega je ta MetaTrader tako izjemno priljubljeno, ker pač praktično lahko vse naredite pač karkoli.
Tale zraven so pa pač te tri na linije, ne? Zdaj, tako postavimo. In tu vidimo, ne, 1, 2, 3, 4, 5, kateri bi odbilo. Velika vrednost je, da bo šlo spet do te linije, ne? In tu vmes se pač dogaja, ne? To ne pozabimo, da je to dnevni graf, ne? Tukaj vmes vidimo, da se kar nekako dogaja. To je spet nek tisti trikotnik. Ta trenutek lahko rečemo, da je to vrašajoči, padajoči, se pravi bolj padajoči. Ampak dejstvo je, da če bo tole šlo navzgor, ne, bo šlo spet do te višine, ne, pač kar bo nižje od tega, ampak še vedno lahko nekaj časa raste ta cena. Ne. Pa gremo potem na krajši časovni okvir, vidimo na H4. Tudi to zgodba je zelo podobna. Nimamo neke jasne slike tule ravno, ne? Mogoče prej bi šli, ne vem, lahko videli, da je tole bilo pač pribito, ne? Pač gledamo teh, ne? Vidimo, zakaj, ker vidimo padajoči, aha, 1, 2, 3, 4, 5, preboj, short, ne? Do nekje, do tu spode, ne? Iščemo postopno pozicijo na telih, ne? Na 30 minut, ne? Tukaj pa lahko še finaliziramo pač te naše odločitve, ne? Če smo tule videli pač vstopno, lahko bi že tudi prej, ne? Če prepoznamo negativno trend, pa recimo ne, ker ni ok, ne? Pač enostavno potem tale ni v redu, ne? Na ta način vidimo, a je nek par smiselno trgovati, mogoče pa tudi ni ta trenutek, ne? Če ni neke prave slike, gremo enostavno naprej. Tule smo pri funtu, ki sem ga omenjal že na začetku. Zakaj? Prišlo je do dviga obrestne mere na 0,75. Vsi vemo, da dvig obrestne mere bi mogel prenesti rast valuti, ampak pogledajte, kaj se zgodi. Pač enostavno je vrednost strmoglavila. Zakaj? Ker je bila ta rast že ukalkulirana v to ceno, ne? Ampak če gledamo na dnevnem grafu, če vidimo vrh, dno, vrh, dno, vrh, dno, vidimo, da je to še vedno padajoči trend, da to ne bi smel biti tako veliko presenečenje, ne? Če zdaj pač nadaljeval padec, ne? Tule vidimo tudi na 4-urnem, ne? Pač vidimo, ta linija še vedno deluje in ne igra neke vloge, ne? Tukaj bi potem iskal pač short pozicije, se pravi, ni minimalno 3 dotiki in se pa recimo, ne, tukaj tudi lahko bi neko ravno linijo pač iskal, ne. Zakaj je pomembno? Če bi takrat, ko vidimo to linijo narisal, ko vidimo ta preboj, če bi bil na z računalnikom, bi pač lahko trgoval. Če mi ni, enostavno pač ne morem trgovati, ne. In to je tisto, kar lahko neko strategijo naredi uspešno, ali pa ne. 1, 2, 3, 4, preboj, pa spet pridobimo, ne. Tako da na ta način se išče točke vstopa. Vidimo, japonski jen pač izgublja, ne, dole pridobiva. To je dnevni graf. In vidimo pač enostavno, da vedno tule bo odbilo, ne. Zdaj ni čist precizno, čist natančno, točno na neki točki, ampak v osnovi nekje tule bo vedno odbilo, ne. Tako da velika verjetnost, da tudi tu, da bo šlo pač do nekega popravka še naprej, ne. Pač navzgor, ne, tudi na dnevnem grafu. Zdaj potem na H4 pač iščemo nakupne pozicije. Že tu si to lahko narišemo trendno linijo, ne, se pravi, iščemo preboj navzgora, ne, se pravi, če se bo odbilo, pa še tu čez. 1, 2, 3, potem nadaljevanje trenda, pa če gremo na 30 minut, pa tudi nekaj dosti razlike, ne. Tukaj bi potem iskal varianto, ne vem, takole. Preboj. Iščemo recimo tule, recimo tudi pač nek popravek, ne. 1, 2, 3, bom. Pa ravno tu zgoraj je šlo, ne. Tako da na ta način trgujemo. Tule zdaj ne morem zaenkrat še narediti linije za 3 oziroma evo, lahko 1, 2, 3, pa še ta 4. Zdaj, če bo to prebilo, je velika vrednost, da gre do tu zgoraj, ne? Pa potem naprej še, ne? Se smo videli, če bo, ne? Pa potem gremo lahko kar naprej na, ne vem, usdcat.
Kdo od vas kakšno željo, kakšen par? Ok, fund japonski jen ideja. Kaj vidimo, se pravi vrh, dno, vrh, dno, padajoč, ne? Da vidimo 1, 2, 3, pa mi so ti manjši, se pravi padajoči trend. Funta, ne, to je tisto, smo rekli, pač mogo bi rast, pa še kar pada. Pa gremo na H4. Vrno, vrno, ni nič pametnega. Gremo naprej. Ker ne more biti vsak trenutek primerno za trgovanje. Pač morate počakati, da se dejansko stvari skristalizirajo in da gre v določeno smer. Ker če se ne premika v določeno smer, potem enostavno ne morete vi sforsirati ali pa jaz ali kdorkoli. Ne? Pač, tukaj ni nič pametnega. Zato, tudi kar zanimivo, vidimo kar velik padec doživel, ne? Tudi lahko gledamo na tej ravni. Kar je zanimivo, zakaj? Mislim, da je padec doživel ni nič posebnega. Ne? Zanimivo je, da pada, ker čakamo tukaj nekaj informacije, da bo nek pričetek recesije. Ne? Takrat bi pa lahko spet videl rast cene zlata. Ne? Tako da, to bi se lahko zgodilo, ne? In takrat bomo lahko spet, aha, zdaj bo pa pač rastlo vse skupaj. Ne? Pač, to je tak pač en primer tega, kar se lahko pač bo zgodilo v bližnji prihodnosti. Ne? Takrat bomo pa iskali pač posamezne popravke. Ne? Ampak zaenkrat vidimo pač padajoči trend, tu ste na tedenski, tudi na 4 urni pač pada, nič posebnega. Ne? Tako da takrat pač enostavno ne trgujemo. Tule imamo SP500, tisto, kar sem tudi omenil. Vidimo, da pač rast, kar je kontra temu. Ne? Ko pač rastajo indeksi ali pa takrat je normalno, da pač pada zlato in to se tudi dogaja, ne? To ni neka posebnost. Ne? Tako da pač rezultati, ki jih dosega ameriško podjetje, so izjemno dobri in posledica tega vsega skupaj so tudi te velike rasti pač indeksa, ne? Ki je pač skupek vsega skupaj. Ne? Zato je tudi fajn mogoče, da se ne orientirate na posamezno delnico, raje kupite nek indeks, če je v dobri formi, pa potem pač nam rekel, da pozabite na investicijo, ampak gledajte, kaj se je dogajalo. Ne? Pač sam letos, če gledamo, kakšna rast, ne? Ali pa, ok, od 2009 niti ne bomo gledali, ne bi bilo pošteno. Gremo na DAX. DAX ima nekaj težav, sicer zato vidimo, ni nek nakup, ni trend. Ni neke jasne slike, v katero smer bi se gibal. Medtem ko recimo pri SP500 vidimo, kar enostavno pač gre navzgor. Ne? Kaj bomo tu razmišljali? Pač dokler bojo še naprej dobre novice, še to, še vedno je to pač baja. Ne? Pač vrno, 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 pa popravek, pa spet gremo navzgor. Tako da tukaj ni pričakovati nekih sprememb, vsaj za enkrat še ne. Zdaj, je pa dejstvo, ne? Se pravi, če bo tu zgoraj, če ne bo prebilo te linije, je velika verjetnost, da bo nekje spodaj tukaj iskalo neko podporo. Ne? Zdaj bo šlo čisto tu, ali pa ne vem, mogoče samo do te linije, ne? In zdaj nekdo bo pomislil, aha, zdaj pa konec sveta, zdaj pa gre vse navzdol. Ni nujno, no? Pač tukaj pač tržišče bo svoje naredil na dolgi rok, na kratek rok pa se lahko marsikaj pač zgodi kontra vaši ideji, razmišljanju ali karkoli. Ne? Tako da je pač treba previdnost. Tudi angleški vidimo pač ni nekih posebnosti, pač neka rast, pa spet popravek, pač to flat, ne bi iskal neke priložnosti. Bitcoin, pač ja, po tej veliki rasti, ponovno pač padec, popravek. Zdaj, tukaj je podobna zgodba, ne, se pravi pač isto
te popravke, če je to pač dno, vidimo, ne vem, vrno, vrno, konstantno pada. Ne. Tu pa kar naenkrat, aha, je skoraj ista višina, dno je pa višje od tega, tukaj not peto pozicijo, pa potem vsaj do tu zgoraj, potem pa lahko, vidite, večina do tukaj gor je šlo, tukaj se je kar malo stalo, še testira še ta nivo, pa spet pač nek popravek. Ne. Ampak zaenkrat še vedno je to, baj, zakaj? Dno, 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 ne, pač ni zdaj konec trenda, ne, pač te popravki so lahko manjši ali pa bistveno večji, ne. Kot naslednja točka, kamor lahko ciljamo, je 9869, recimo do tega nivoja, ne, pač ta je bo že nekako testiran, pa se bo popravil, tako da tega bo, če 8500 prebije, lahko gremo 9800, ne, in potem pač naprej, pač navzgor, ne. Zdaj, ko bo pa nižji vrhovi, nižji dna, je pa spet pač ravno obratna slika. Ne? Pač, spet bomo potem iskali nove nivoje. Poglejmo na manjše, to je pač dnevno. Ne? Dnevno trgovanje je nekako lažje, ampak težko je čakati. Ne? In potem iščemo vsi tiste dnevne lahke priložnosti, ki pa dejansko na koncu vidimo, da niso tako lahke. Ne? Tu je spet ta popravek, na dnevno se bo videl, da je rasta, ne, in zdaj tule, aha, zdaj bomo pa kar short, ja, ni nujno, ne, pač vidimo, neki točki se bo obrnili in delali pač nek popravek, ne, če bo to prvi val, drugi, lahko zdaj tretji, gre spet do teh nivojev in potem naprej navzgor, tudi ko smo rekli, da je 9800. Čeprav se mogoče ta trenutek to niti ne vidi, ne. Recimo pri Ethereumu je podobna zgodba zdaj, na dnevnem, tedenskem vse pada, ne, pač enostavno. Tule vidimo pa pač išče nek support, ne, ki ga mogoče bo doživel, ni pa nujno, ne. Tako da naslednja točka, če bi to popravila, ne, lahko je potem 513, nekih dobrih 100 evrov. Zakaj? Tu vidimo dno, vrh, za pikico više, kot da lahko gledamo, damo takole, vidimo pikico, je to više vse skupaj, ne, je na tem nivoju, ne. Bomo pa videli, kam se to naprej spravi. H4. Vidno. Nafta raste, ne? Pač ni. Pustimo popravke, ampak če gledate celo sliko, je lahko prepoznati baj, ne? Zdaj, zakaj je za nas pomembno? Da pozicija, ki jo bomo iskali, bo v smeri buy. In to vse, kar je pomembno. Vidimo H4. Tudi tu vidimo so popravki, dno, vrh, zdaj čakamo, da prebije ta vrh, ne? Da dejansko to pomeni popravek in potem naprej v smer nakupa. Delnice, nekako da malo pokomentiramo še. Apple je postal rekorden. Zdaj tako, ne, ne moramo vedeti vedno, na kateri točki, jaz sem Apple prodal nekje na, mislim, da okrog 160, pa zdaj brez dobre koja to neumen, ne, pač. Kupoval sem ga po 85, pa bi tudi nekdo rekel tam, aha, to si bil pač neumen, ne. Ne morete vedno zadeti niti dna, niti vrha, ne. A je zdaj prava priložnost za nakup? Apple, ne vem, pač. Enostavno, jaz tisto, kar sem pričakoval te pozicije, sem dosegel, mislim, skoraj 100% glede na to pozicijo, kar je izjemno. Zdaj pa če enostavno, ja, postavili so zelo dobri rezultati, dogaja se marsikaj. In potem pač je lahko pač gledati kasneje, ne, ampak vidimo pa, ne, na, ne, tisto še prej. Vidimo pač ceno, ne, na tedenskem enostavno raste. Ne. Zdaj, tudi ni težko biti pameten, ne. Ampak vidimo pa, da gre navzgor, kljub teh večjih padcev. Tudi na dnevnem, ne, pač vidimo 1, 2, 3, 4, poglej te večje, ne. Vse potem je tudi tukaj še manjše, ampak potem vedno malo na daljši rok, poglejte pa bo lažje vse skupaj. In tukaj spet, ne, če vemo, da rast ena
te vstopne točke. Tako, ne vem, recimo tole, 1, 2, 3. V delnicah je malo težje, to je treba malo na drug način iskati pozicije. Hočem reči, upoštevati tudi kakšne novice, malo fundamenta, zaradi tega, ker so veliki gapi, a ne, pač to je razlika med odprtjem pa zaprtjem trga in tukaj vam lahko tudi kar dosti pobere, no, pač te pozicije. Sem pa recimo, ne vem, šel pri, mislim, da je bilo koliko, 1500, moram pogledati, v Amazon, a ne, pač nekdo bi rekel, ja, lahko bi šel že ful prej, ja ne vem, takrat sem pač Apple, se mi je zdel pač odlična priložnost, mi je naredil tisto, kar sem želel, potem nek del sem preusmeril zdaj potem tudi v Amazon. Zdaj, a bo to nedogled raslo, zagotovo ne, a ne, ampak pač, če pa pogledamo rast, je zelo eksponentalna, ne, pač več manj je pa vse pač na to, nekdo bi rekel, je to Bitcoin, ne, pač bo strmoglavlja. Lahko bo, oziroma pač zagotovo bo prišlo tudi do recesije, ne. Kaj bomo takrat delali, takrat bomo šli pa na zlato, a ne, pač, ki bo pač to vse skupaj prinesel, ne. Ker nasplošno vsa ta, vse te valute, premiki pač prinašajo neko tveganje, ki ga je treba pač sprejeti. Zdaj, kolikor ga ne znamo, pa boljše, da ga ne, a ne. Oziroma, da kaj drugega počnemo. Tako da imate v okviru Admiral Marketsa, imamo tudi zdaj, dobro, ni ravno novost, obstaja par mesecev, ampak relativna novost, tudi trgovanje z klasičnimi delnicami, ne, ne CFD-ji, a ne, ampak prav pač lastnik delnice, to so pač Admiral Invest računi, tako da tukaj si lahko tudi kupite pač prav delnice in na ta način trgujete, ali pa ETF-e, a ne, kjer pač tudi, to so pač indeksi skupek, ali so to sektori, ali so pač tu imate podobne pravice, dividende dobite, vse to, ampak lahko recimo pa shortate, ne. SPY pomeni pač ta indeks SP 500, ki ga pač spremlja, ne. In to je recimo bistveno bolj ugodno, kot recimo neko trgovanje za vzajemni sklad, da bi dal, ne, ki se deluje SP 500, ne, pač, kjer imate bistveno cenejše možnosti. Zdaj, te opcije so v na MT5 platformi in sicer v MetaTrader 5 platformi, to je tako imenovan Admiral Invest računi so, no. Zdaj, najbrž mi je treba omenjati, da je potem treba pač malo več kapitala, ker na teh računih ni vzvodov, a ne, če imate pač 200 evrov, le karikiram, a ne, na 500 rabite, pač enostavno lahko kupite niž delnic Apple, če imate pa 210, pa lahko kupite eno, a ne. Tako da, tu je dejansko, če prav spet isto, ko smo na začetku omenjali ESMO, pa te stvari, tako da se da marsikaj tukaj na ta način tudi narediti, tudi brez vzvodov. Enostavno pač tisto, kar je za vas smiselno, potem tudi najboljš, da naredite tako, kot je najboljše. Še nekaj pogledam, če mogoče bi Deutsche Bank. Okej, ni še nekih. Informacij ravno. Tu imate potem tudi te vse ostale indekse, ki jih lahko dodate, a ne. Zato, ker enostavno tudi tukaj so omejitve teh sicer čisto tehnične narave, no, da vidite potem pač, kaj je to. Na ta način. Okej, jutri imamo tudi
seminar, kjer se lahko srečamo živo. Sicer je manjše narave, poletje je tu, tako da računamo nekih 15-20 udeležencev. Nekaj prostih mest je še, če želite, se lahko tudi prijavite. Tole pod izobraževanja, Forex seminarji, govorili bomo predvsem o psihologiji borze in ESMI. Mislim, da je pač psihologija borze ena izmed ključnih pri dolgoročnem uspehu trgovanja. Tako da ob 6. uri v torek v Radisson Blu 15. nadstropje, tako da tisti, ki želite, pa se potem lahko srečamo. Tudi v živo. Če imate kakšne informacije, mail imate, telefon tudi, pa se potem tudi slišimo lahko še kasneje. Hvala za vaš čas in uspešen trgovalni teden, ki je pred vami. Vam želim lepo zdrav.